Si živčen? A ste kam odi? Žensko si mi vzel. Če tvoj kmet ni pazil. Zdaj bom još vzel tvojo. Aš poslal lovce? Še prej sem tvojih rešil. Dobro mislim. Ena poteza, pa je konc. Kolikor vem si ti na vrsti. Tog časa sem mislil v tej igri. Se bo tole hit končal. Ne zanaši se na svoje konje. Za vojno proti meni rabaš celo pehoto. Je človek, to kar bom jaz naredil, bo tvoj šef odletel z položaja. Lej, pravila so pravila. Deva to že zaključiti. Ok. Pripravljen? Sam. Šahmat. Skelačen. Imam šutirač? Ne, nima. Mal jeste.